Zdaj, kriza, ne? Ko sem se pripravljal na tale webinar, je bilo, sem malo tudi pogledal po tem, kaj sem že delal do zdaj na to temo, kako iz krize, ne? In moram reči, da s tako situacijo, kot se zdaj srečujemo, ne, se res nisem še nikoli srečal, ne. Čeprav mislim, da se nihče od nas še pravzaprav ni. Ne, tako da, sem pa kar nekajkrat delal z različnimi kriznimi situacijami, predvsem z situacijami vezanimi na gospodarsko krizo, a ne, na razno razna prestrukturiranja, odpuščanja, izgube poslov in tako naprej, ne. In na neki način je to tudi situacija podobna, a ne, in s tem se tudi srečujemo zdaj in se bomo še srečevali, ne. Okej, zdaj, kaj bomo danes delali, ne. Najprej bomo govorili malo o sploh o naravi krize, kje smo, a ne, kaj se dogaja, ne. Potem bomo šli malo pogledati, kako reagiramo v krizi, kaj se dogaja z mano, ko sem jaz v krizi. Kaj se dogaja z mojim telesom, z mojo psiho, z živčnim sistemom, a ne. In pol seveda, kateri so elementi neke konstruktivne odzivnosti v krizi, a ne. Angleško se temu reče resilience. Pravzaprav nimamo neke slovenske besede, ki bi jasno to prevedla. Ampak o tem se bomo malo pogovarjali in pogledali, kje lahko vplivam na te elemente, kje imam neko kontrolo, da lahko vzamem vajeti v svoje roke, a ne. In govorili bomo malo o teh področjih, telo, um, čustva in odnosi, duhovnost, ne. Skratka, kaj lahko naredim na teh področjih, da se nekako skopljem iz te krize ven, ali pa da pomagam kakšnemu bližnjemu, če se je znajdel v težki situaciji, in potem gremo korak naprej, ne. Zdaj, nekateri me že poznate, nekateri ste me morda že slišali ali v živo ali pred kakšnem webinarju. Vseeno bom povedal par besed o sebi. Za tiste, ki me danes prvič vidite oziroma slišite, sem Rudi Tavčar, sem s Kranja, sem po osnovni izobrazbi psiholog. Skratka, imam kar neko, kako bi rekel, bogato poslovno zgodovino, imam več, recimo, poslovnih življenj, ne. Eno je, recimo, marketinško, tržno-raziskovalno življenje, kjer sem bil vpleten v kar nekaj podjetij, ki so tule napisana. Potem imam eno tako predavateljsko, terapevtsko življenje zdaj, a ne. Od leta 2005 je to full time, sem šel takrat drugič na svoje. Sem tudi aktiven mediator, vodim različne mediacije, učim nove mediatorje, sem coach, predavatelj, sem potem, skratka, to je kar nekaj teh mojih, recimo, poslovnih coachkov, ki jih nosim s sabo. Nosim tudi neko svojo osebno zgodovino, sem praktičen kristjan, sem poročen, že 40 let bo, in sem oče 4 odraslih hčera in zdaj že dedek 8 vnukom in vnučkom. Okej, toliko o meni. Zdaj pa poglejmo še, pa bi v bistvu še malo pogledali tudi vas ali pa nas vse, a ne. Ker mi vsi, a ne, jaz sem tule malo povedal o sebi, a ne, in mi vsi prinašamo v odnose in v krizo pravzaprav samega sebe, celega. Vso neko svojo osebno in poslovno zgodovino, a ne. To je znanje, izkušnje, pričakovanja, vrednote, prepričanja, predsodke, osebnost, skrbi, strahove, telo, a ne. Vse to, mi samega sebe nosimo vedno s sabo, a ne. In vse to prinašamo v odnose, z vsem tem vstopamo tudi v neke krizne situacije, take, s katerim se srečujemo danes, a ne. In vse to, skratka, vsi ti naši kovčki, ne, ki jih nosimo s seboj, zelo, zelo vplivajo na to, kako se mi potem v krizi odzovemo, a ne. Kako je ta naša reakcija,
ta naše vedenje, ne, a je konstruktivno, ali je reaktivno in destruktivno s tem. Ne. Okay, skratka, to bomo majhno zdaj gledali. Ne. Okay, no zdaj pa vsem pogledamo, kje se zdaj nahajamo. Kje smo zdaj v krizi in kaj me tukaj najbolj skrbi. A ne. Prosim, zanima me, no, če ste pripravljeni, kaj od tega napisati v tole vaše pogovorno okno. Ne. Kje ste zdaj? A ste v službi, a ste doma na čakanju, a ste kot prostovoljc nekje in kaj vas najbolj skrbi glede te situacije, s koronavirusom. Bomo malo počakali. Da vidimo. No, ok, ja. No, eni ste doma na čakanju, skrbi me prihodnost, kaj bo, skrbi me, dokdaj bo kriza trajala, ja, delam od doma, ja. Še kaj, ja, študiram, ja, pišem magisterij. Skrbi me na gospodarstvo, kakšne žrtve bojo potrebne, skrbi me zdravje, negotovost, ja. Ne, to so zelo normalne reakcije. Ne, delam od doma, v službi, se počutim varno, nisem zaskrbljena, no, hvala Bogu, delam od doma. Ne. Ja, zdaj, ne glede na to, ne, ali si doma, ali si v svoji pisarni izoliran, ali imaš še več dela, a ne, je to, da te ta situacija, da se te dotakne, a ne, ker, da te skrbi, a ne, je to dokaj normalno. A ne. In te skrbi, ne, kaj bo z mano, a bom še imel službo, kako bom nazaj prišel v službo, koliko časa bo to trajalo, ne, a bom šel v trgovino, kako bom šel. Kaj bo z ljudmi, ki nimajo rezerv. To so pač tele izjave, ki jih imam tle malo napisane, to niso vaše, ampak so v bistvu se zelo dost podobne, ker to, kar se mi zdaj tle prikazuje na ekrančku spodaj. Ja, kako bo s recimo starejšimi ljudmi, kako bom... Ne, poglejte, eni pa tudi niste zaskrbljeni, hvala Bogu, ne. Ker, no, še tukaj eno anekdoto, to pripisujejo ta izrek Marku Twainu, Mark Twain, to je ta ameriški pisatelj, je napisal, zdaj sem star in imel sem zelo težko življenje, polno nepredvidljivih in hudih dogodkov. Večina od njih se ni nikoli zgodila. Ne, to je napisal, da je on. Ne. No in zdaj seveda, mi imamo kar nekaj skrbi, ne, ampak Zelo verjetno se večina teh skrbi, ki jih imamo, a ne, ne bo uresničila v tako veliki, pa tako močni meri, kot se mi bojimo. A ne. Ja, kako bo z dijaki, šolsko leto in tako naprej. No, skratka, to so skrbi, ki so... Ampak po drugi strani, ne, je pa to, so pa to popolnoma neke normalne skrbi, a ne, in zdaj, ki se lahko pri nas pojavijo tako, a ne, v nekem normalnem življenju se skrbi pojavijo, ne. Ampak se pojavijo, pa grejo, a ne, se malo pogovorimo, pa grejo, ne. Ne, tukaj pa vsakič, ko prižgeš televizijo, koronavirus, koronavirus. Vsakič, ko prižgeš internet, koronavirus, koronavirus, a ne. Greš na Messenger, na Viber in tako naprej, da so tudi, k sreči so tudi šale o koronavirusu, ne, tako da ni vse tako zelo na črno gledamo vsi. Ne. Ok, no, ampak kaj zdaj, kako mi reagiramo v krizi, ali pa ko pride neka takale situacija. Ne. Problem pri krizi je, ko nimaš kontrole. Ne. Ko nimaš kontrole in ne veš, kaj
kaj lahko narediš, kaj ne veš narediš in ne veš, kaj je prav za narediti, česa se izogibati, a ne, ta situacija, ko nimaš kontrole. Kako se počutite? No? Me zanima, kako se počutite, ko nimate kontrole? Ker zdaj, ne, konc koncev, zdaj je situacija, ko nimaš kontrole. Sediš doma in nekaj, kar ti je zelo pomembno, a ne, to je delo, to je študij, to je šola, nimaš kontrole. A ne? Ali pa saj na začetku je nisi imel. No? Tako, bolj, jaz bi bolj rekel, da on na začetku nima. Kako se počutite, ko nimate kontrole? Ne? Ja, živčen, ne? Nemočen. Ne? Še kaj, še kakšen. Še kakšen, živčen, ja, živčen. Kadim. A? Kaj naredim bolj, ko sem živčen in nimam kontrole? A negotov. Ja, ja, seveda. Ja, dejansko, ko si živčen, negotov, napet, začneš kontrolirati nepomembne stvari. Ja. Poskušam uvesti nov ritem, sem nesiguren. Aha, keep calm and carry on. Ja. Bodi miren in pojdi naprej. Kontroliraš kar lahko. Ne. Izgubljen, anksiozen. Ne. No, tle, ampak tle imamo že nekaj takih zelo dobrih zametkov, ne? Dobrih zametkov enega tazga racionalnega, konstruktivnega vedenja. Ne? V smislu, kontroliraš kar lahko. No, ono tle je ena dobra. Na trenutno situacijo gledam kot priložnost za našo rast. Rast človečnosti, preraščanja, empatije, priložnost. Za spuščanje, ja, spuščamo, se bomo spuščali. Jem, ha, jem, ja, tudi jem, tudi delamo to, kada nimamo kontrole. Ne. Grem v hladilnik, ne, ne cel, samo z roko grem v hladilnik ne. In potem jem. Ne. Ok, evo, vse to delamo, ko nimamo kontrole. Ne. No in tukaj, ne, tole, kar bom zdaj na kratko, zelo na kratko razložil, ne, in, aha, eden več meditira, no, dobro. Eni pa več kadijo. Ne. Tole, kar bom zdaj razložil, ste nekateri že slišali, ker to sem recimo v prvem seminarju, ko sem govoril o konfliktih, a ne, sem bolj detalje to razložil, ampak vsem bi, a ne, bom malo razložil, kako delujejo možgani, zato ker je osnova to, da razumemo, kako naši možgani delujejo, to je osnova, da razumemo nas same, kako reagiramo v ne samo v konfliktne, ampak tudi v krizni situaciji, ne? Ker konc koncev kriza je nek konflikt, ne? Ne samo zunanje, ampak tudi notranji konflikt. Ne? A ne? In naši možgani, ne? Če takole zdaj pogledamo malo, tele imamo tele slikce, ne? Rečemo, da so tole stari možgani. Tale del vijoličenje, to so, rečemo, te plazilski možgani, tako rekel tak, če je to recimo simbolno, da so to moji možgani, a ne, je tale del, čista spodne so plazilski možgani, a ne, zelo evolucijsko, zelo, zelo stari, 200, 300 milijonov let nazaj, sadka vse kače, kure, krokodili imajo take možgane po funkciji, kot pa mi. Ta del, ta oranžen, rečemo, so to sesalski možgani, in ta je malo mlajši, ampak še zmeraj zelo star, 2-3 milijone let staro, a ne, in po funkciji, ne, so v moji glavi točno taki možgani, kot so, kot sem rekel, pri kačah, krokodilih, kurah ali pa pri levih, tigrih in antilopah. Ne. In stari možgani, ne, skrbijo v osnovi samo za naše preživetje. Ne. To je zelo preprosta razlaga, zelo preprosta razlaga. Ne. A ne. In tale v teh plazilskih je predvsem koordinacija našega telesa. A ne. Živci, mišice, a ne, te avtonomno živče funkcije, na katere nimamo nekega preprostega, direktnega vpliva, a ne, dihanje, prebava, znojenje, srce in tako naprej. Ne. Potem je ta sesalski del, kjer so pa te čustveni centri, a ne, ki skrbijo za naše čustvene odzive. A ne. No in potem imamo pa še seveda ta frontalni del, nove možgane, rečemo ta del, ne, sploh ta frontalni del možganske skorje, korteksa, a ne,
ki pa skrbi za neko zavestno odločanje. In to želim zelo jasno podati. V tem delu so reakcije, reakcije, nekaj, kar je spontano, kar je takojšno, hitro, lahko tudi zelo močno, čustveno, telesno, reakcije, ki so nam tekom evolucije, 100.000 let nazaj, pomagale preživeti, da smo pobegnali, ko nas je sabljezobi tiger zasledoval, ali pa medved, jamski medved. V tem delu so pa, je to pa naš kontrolni center, če je tle ogromno energije, mišice, čustva, je tle energija, je pa tle naš kontrolni center, kjer lahko mi dejansko presojamo, kaj bo, se bo zgodil, kaj bo vnaprej, in lahko presojamo tudi rezultate svojih vedenj dolgoročno. Ne samo takojšnje rezultate, ampak tudi kaj bo to naredil za naslednji teden, naslednjo generacijo, če hočete. Ne samo nam, ampak morda celemu človeštvu. Okay. In kaj se zgodi, ko možgani zaznajo neko nevarnost, ko imajo občutek, da je ogroženo nekaj, kar je nam pomembno. Možgani reagirajo, ko je naša struktura, naša moč, neka varnost, neka svoboda, avtonomija, odnosi, fair play, skratka, ko je nekaj od tega ogroženo, možgani odreagirajo točno tako, kot takrat, ko nas je 100.000 let nazaj v jami napadl jamski medved. In amigdala odklopi, to je tak center, tukaj v starih možganih, tukaj noter, ki skrbi za strah, regulira strah, amigdala je zelo prestrašen center, in ko je ogroženo, karkoli od tega, amigdala reagira tako kot 100.000 let nazaj in odklopi frontalni del možganske skorje, skratka, odklopi neko kreativno razmišljanje, neko planiranje in tako naprej, in takoj vklopi takojšnje močne čustvene in mišične reakcije, in to meni za kratek čas odklopi, ampak in skratka reagiramo. In to je bilo super. Tekom evolucije je bilo to super, ker nam je to v bistvu pomagalo, da smo preživeli. Zaradi tega nas niso divje zveri požarle. Mi smo danes sedimo za računalnikom in poslušamo webinar. In zdaj, če pogledamo to situacijo danes, marca, sred marca 2020, V Italiji ljudje umirajo tisoče vsak dan, in v Španiji še kje druge, strokovnjaki napovedujejo rast epidemije in podobne trende pri nas, da je eni malo bolj apokaliptično, drugi malo manj. Ampak dejansko, kaj? Negotovost, velika negotovost, ne vemo, kaj bo, dejansko ne vemo, kaj bo, nihče ne ve, kaj bo, nihče ne ve, ne ve niti, kaj bo, ne vemo, kaj bo v Italiji, ne vemo, kaj bo pri nas, vsak dan gledamo poročila, kako Jelko Kacin razlaga številke in kako različni strokovnjaki napovedujejo število mrtvih čez 14 dni, in ta negotovost, veča se negotovost, manjša je kontrola, in na koncu, ko pride do neke izgube, občutka izgube kontrole, je dejansko strah, da bom pa izgubil vse, kar mi je pomembno. Izgubil bom neko varnost, neko strukturo, nek položaj, neko moč, svobodo. Dejansko smo velik del tega že ta trenutek izgubili. Gibanje je omejeno, odnose, ne smemo se objemati s sosedi, dobro, se to tako ali tako ni dobro, prav preveč.
In nepošteno je, ker nam Nemci ne sprostijo mask z tistih, ki smo jih že plačali. Ne. Skratka, en kup stvari je ogroženi. Ne. In seveda, ko je ta strah, ko nas zagrabi ta strah, ne, se kaj zgodi, komando prevzamejo kače, kure, krokodili, levi, tigri, veverce in antilope. Ne, in odklopijo naš razumski del, ne, in potem zavlada lahko kaos. Ne. No, ampak kot rečeno, ne, tako kot je Mark Twain rekel, da večina teh groznih dogodkov se ni zgodila. Ne. Tudi stari slovenski pregovor pravi, da nobena župa se ne poje tako vroča, kot se skuha. Okay. No, ampak vse poglejmo, ne, kaj bi se lahko zgodilo ali pa kaj se je morda na trenutek, rekel, pri marsikomu od nas tudi zgodilo. Ne. Ko amigdala odklopi frontalni del možganske skorje, ne, so običajne tri reakcije. Boj, beg ali pa zmrz. Ne. Kar zmrznemo. Ne. No in seveda, če pogledamo malo okrog sebe, ali pa tudi iskreno, tudi vase, ne, imamo lahko, zelo hitro lahko vidimo tudi kar nekaj teh bojevitih, ekspanzivskih reakcij. Ne. Napad, ne, ja, kaj so naredili, kdo je naredil to, kdo je to kriv, ne, kdo nam je to zakuhal, ne, Kitajci, ki nam je za bi lepo jedli zelenjavo, pa kure, pa prašiče, jedo divje živali in so tist virus sprostili, ne. Pa Italijani, ki niso pravočasno ostali doma, ne, pa vlada, pa ne vem kdo še vse, globalno segrevanje, pa novo omrežje, 5G in tako naprej. Ne. Ali pa, skratka, iščemo enega krivca, ne. Ko je treba enega krivga narediti in ga je treba fest fentati, ne, fest ga je treba kazati, da v za drugič vedno. Ne. Ali pa tudi premočno reagiranje, začnemo panično nakupovati zaloge, ne, in spraznemo trgovino. Ja, pazi, kaj bo, ne, lačen bomo, umrli bomo od lakote, ne, ko je treba nafilati klet. Ne. Ali se pa omaknemo, ne. Zanikanje, ne, to je sam navadna gripa, ne, kaj pa ni čarte, ne. No, jaz sem bil tlele mečka, ne, odkrit povedi, ne. Se to ne bo šlo, to ne bo tako hudo, ne, ne, ne panike zgana, dajmo videti, počakamo malo, kaj bo, ne. Čeprav sem pol moral reči, kar hiter sem se streznil, ne. Čeprav, ne, še zmeram, ne, to marsikdo, pa to ni tako, ne, se to ni, to so sam zato rekli, da bi lahko nekaj izredne ukrepe naredili, ni to nič res, ne. Potlačevanje, ne. To je drug način bega, ne. Ja, jaz se pa s tem ne ukvarjam. Saj jaz sem še mlad, mene to ne bo prizadel, ne. Saj jaz bom že, ne. Ali se pa omakne, ne, okej, ne, ne bo po vaše, ne. To se bolj med političnimi strankami tudi malo vidi, ne. Ampak bom jaz na oblasti, te pa že videl, ne. Ali pa, pa tle ne bom več komentiral, ne. Lahko je pa tudi zmrz, ne, zmrz, ne. Da se omakne. Totalno mik v samoto, a ne, tudi take imamo, a ne, in recimo, a ne, to je pa bilo, ne vem, so v Italiji ali so v Španiji najdeli neke ljudi, ki so se čist zaprli vase, totalno umaknili, ne, in so nekateri celo umrli sami, ne. Čakaš, zdaj pa počakamo, kaj bo, a veš, totalna apatija, katalepsija, zdaj pa čakamo, da bo kar bo, a ne. Ja, in to, če malo pogledate okrog sebe, ne, na splet recimo, ne, ali pa tudi če malo iskreno vase pogledate, ne, stvarjam, da je marsikateri, da bi lahko najdeli vsaj zametke česa, marsičesa od tega, ne. Okej. In zdaj, kaj lahko naredimo, ne? Kaj lahko naredimo, ne? Zdaj, ko razlagam, jaz kar se s konflikti veliko ukvarjam, to je pravzaprav ena mojih omiljenih tem, ne, priljubljenih tem, konflikti. In zelo podobno je tudi, a ne, tukaj nek notranji konflikt, a ne. En del mene bi
zanikal to, ah, se ni nič, en del bi takoj hotel poiskati krivca, ne? En del bi znotraj mene šel in nakupil še tiste zadnje kile kruha in moke, da ne bom umrl, a ne? Skratka, en del bi se delal, ah, se to, jaz sem močen, jaz treniram, jaz nisem več mlad, recimo, ne? Kaj zdaj narediti? Skratka, in to je nek konflikt med različnimi impulzi, tudi ki se znotraj mene dogajajo. Kaj zdaj v tem trenutku narediti? Ne? Prva stvar, ki je, ne, se moramo sploh zavedati, da se to meni dogaja. A ne? Da se jaz, da se amigdala v meni, tle noter v moji glavi trepeta, ne, in tisti poskuša odklopiti frontalni del možganske skorje, ne? Sprostiti cel ta zverenjak ven iz kletke. A ne? Nam telo nam da tiste prve opozorilne znake. A ne? Nek nemir, neko ja, tam je, impulzivno kajenje, prenajedanje, nek občutek enega strahu, a ne? Pri konfliktih je to še bolj močno, a ne? Pri konfliktih je to vezano čist na neke fiziološke reakcije, ne? Hitrejše bitje srca, globlje dihanje, potenje, rdečica, a ne? Kaj je treba takrat narediti? Prvič, da se zavedamo, da se to v meni dogaja, ne? In da ne zanikamo tega. Ne? Ker zanikanje je v bistvu najslabša situacija, ali pa ena, mislim, je najslabša, mislim, slabo, a ne, moš v bistvu vedeti, da, poglej, mene je strah, a ne, in strah je v bistvu ni vedno slab, ne, ker strah nam je pomagal, mi smo potomci ta prestrašenih, ne, mi smo preživeli zato, ker smo se za dost bal sabljezobih tigrov in jamskih medvedov, ne? Ker tisti, ki so se jih premalo bal ali pa niso bili pozorni, ne? Ko so hodili po savani, kje za kakšnim grmovjem se skriva nek napadalc, tisti niso predali genetskega materiala naprej, tistih ni. Mi smo ta potomci prestrašenih, tako da strah je okej. Okay, strah nas dejansko varuje pred nevarnostjo. Ne? In to recimo, to je lahko tudi že nevarno vedenje, če bi bila moja roka okužena, ne? Ampak ker sem v samoizolaciji oziroma na socialni distanci, pa sem si prej umil roke, je vse okej. Ne? Okej, skratka, te prvi, da se zavedamo, da me je strah. Ne? Okej. In zdaj, jaz, ko učim medijacije, pogajanja, neštetokrat rečem, ko si pod čustvenim pritiskom, in strah je močen čustveni pritisk, ko si pod čustvenim pritiskom, ne sprejemaj nobenih odločitev, sploh nekakšnih pomembnih odločitev. Takrat je treba narediti time out. Ne? Takrat je treba jeti na balkon, mentalni balkon, jaz temu rečem. Ne? Da narediš, da se umakneš, ne? Lahko narediš tako kot Angleži, ne? Ki pravijo, ko se najbolj mudi, je treba popiti skodelico čaja. A ne? Da se malo umiriš, podihaš, a ne? Greš v neko čuječnostno prakso, ne? O tem bom malo več govoril, mislim, da naslednji teden, o osnovah čuječnosti, čeprav tega zdaj je zelo veliko na spletu, a ne? Se s tem tudi malo ukvarjam, a ne? Dejansko z nekim zavestnim dihanjem, neko tako ali drugačno meditacijo, molitvijo, se umiri naš živčen sistem. Ne? Se notranje umirimo, ne? In lahko v bistvu samega sebe pogledamo od zunaj. Se pogledamo in se vidimo, strah te je, panika te hoče. Ne? Tako lahko sami sebe vidimo od zunaj,
in lahko sami sebe pogledamo tudi mal z višjega nivoja. Ne? Ne sami sebe, tudi celo družbo, celo situacijo lahko pogledamo z enega višjega nivoja, ne? In se vprašamo, okay, kaj si pa zdaj zares želimo. Ne? In pa gremo nazaj in dejansko poskušamo trezno presoditi. Ne? S to funkcionalno magnetno resonanco, tudi s real-time slikanjem možganov so ugotovili, ne, da čuječnost, ne, dihanje, zavestno dihanje je eno od teh praks, ne, dejansko spet vzpostav, a ne, to možgansko integracijo, a ne, da se vklopi zopet kontrolni center, skratka možganska skorja. Ne. Ok, trezna presoja. Ne. Okay, pa pojdem pogledat, kaj je to trezna presoja. Ne. Tle bomo šli mal pogledati, to bom samo mal nakratko šel skozi in tole, kar je na tem slajdu, ne, bomo govorili še v naslednjih delavnicah, ne ponedeljek še ne, ampak pol bomo govorili o čuječnosti, ko bomo govorili tudi, kako iz krize, ne, številka 2 pa številka 3, ne, morda bo tudi številka 4, ne, bomo govorili o teh elementih. Ne. Predvsem, kako samega sebe čustveno zregulirati. Ne. Da se zavedamo, ne, da se zavedamo lastnih čustev in da lahko lastna čustva, sploh jih vidimo, spoznamo, poimenujemo, kontroliramo, ne, tako da lahko ostanemo fokusirani in zbrani. Ne. In takrat se v bistvu lahko skontroliramo, ne, da ne reagiramo, tako, kot sem tlele malo opisal, ne, ampak da se vprašamo, kaj je pa zdaj tisto trezno vedenje. A ne. A je res trezno vedenje, da izropam trgovino in naderem prodajalko, ker ni dost prijazna, ne, a je res trezno vedenje, da se delam, da nič ni, ne, ali je trezno vedenje kakšno drugo, ne. Da pogledam vzroke, ne, vzroke, zakaj se je to zgodilo, ne, ali pa tudi vzroke v tem našem primeru, ne, dobro, zdaj, zakaj se je to zgodilo na globalnem nivoju, to zdaj, ja, rečemo, jaz mislim, da državniki bojo in zdravstveni delavci bojo mogli to pogledati, ne, mi pa prav, da jih poslušamo, ne, naslednjič, ko bo, ne, ker verjetno bo še kdaj. A ne. Da pogledamo vzroke, zakaj se to lahko se je, ali pa se lahko, bi lahko zgodilo pri meni, ne, in da vidim, kjera so tista vedenja, a ne, ki bojo preprečali te vzroke. A ne. Kako se, kaj narediti, da se ne nalezem, no, po domač povedam. Ne. In da dejansko vemo, da sem jaz sposoben in zmožen vplivati ne samo na sebe, ampak tudi na druge. Ne. Da imam neko kontrolo, če hočete. Ne. Da sem optimističen. Ne. Da, ne, in tukaj pride, ne, tist še enkrat ta slovenski pregovor, nobena juha se ne poje tako vroča, kot se skuha. Ne. Ampak treba biti realističen optimist. Ne. Lahko tudi rečemo realističen pesimist, ampak poudarek je na realističen. Ne. In da imamo kontrole. Ne. In tako kot je eden tam napisal prej, ne, kontroliram tisto, kar imam, za kar imam kontrolo. Ne. Ker nad določenimi stvarmi dejansko nimamo kontrole. Ne. In seveda, da smo tudi empatični, ne? Da se ne zapremo pred potrebami drugih, ne? In da se ne zapremo, ne? Pred temu, kako so tudi drugi lahko ogroženi, ne? Ker recimo, to je bilo, ne? Tudi kakšni so ogroženi, pa se ne zavedajo, ne? Recimo, jaz ne vem čistočen, a jaz tudi sem noter spadam ali ne, ne? Ker so mi, recimo moje hčere, ne, so mi rekli, a ti pazi, ti bo trajiš doma, veš, ti si že ogrožena skupina, ne. Tako da, ne vem, no, nimam se še za ogrožena, ampak lahko, da sem tle še malček v zanikanju. Ne, okay, ne. In da smo seveda odprti za pomoč, ne, da smo sposobni
poiskati, prositi, sprejeti pomoč, pa tudi dati pomoč, sprejeti in dati pomoč. Tako, skratka, to so neki elementi, ki nam dejansko pomagajo, da ko je težko, znamo trezno presoditi in tudi se vesti tako, da ko pride težava, da se odbijemo od tal. To besedo resilience nekateri slovenski avtori tudi prevajajo z besedo odbojnost. Zakaj odbojnost? Ker ko priješ do tal, tong, kaj so elementi, da se odbiješ od tal. To sigurno so ti elementi. Okay, in tukaj zdaj bom malo razložil tole celostno vedenje. Kje imamo kontrolo? Ker dejansko je ena ključna beseda za to celo situacijo je kontrola. Mi smo izgubili kontrolo. Imamo občutek, da nimamo kontrole nad življenjem. In nad delom življenja dejansko nimamo. Čeprav je tako, jaz mislim, da je prvič, po eni strani imamo lahko zelo veliko kontrole, že v normalni situaciji, kakršnakoli že to je, po drugi strani pa tudi nimaš kontrole, ker ne veš, tudi če normalno hodiš vsak dan v službo, ne veš, ali boš živ dan prišel, ne boš, ali se bo kdo zaletel, ali se ne bo, nimaš te kontrole. Tudi jaz sem tele doma, tudi oni v Zagrebu, par dni nazaj, so lepo spali in se jih je potres stresil in nimajo kontrole. Na to marsikjero stvarjo nimamo kontrole. Okay. No in tukaj le, vidite tole slikco. Okay, poglejte, si predstavljate, vidite, tole je kot rečemo nek avtomobilček. To William Glasser, teorija izbire, to je avtor te prispodobe, pravi, da smo ljudje tako kot avto, da se vozimo po štirih kolesih. Dva kolesa spredaj, dva kolesa zadaj. In volan je pripet na tole sprednje kolo, na sprednji par koles. In mi, seveda, če zaviješ z volanom levo, se sprednji par koles zavija, samo sprednji par koles, in cel avto, vsa štiri kolesa in cel avto gre za prednjim parom koles. No, okay, zdaj poglejmo, kaj so naša kolesa. Mi se vozimo po dveh kolesih mišljenje in dejanja, skratka naše, to, kar mi razmišljamo in to, kar mi naredimo, mišljenje in vedenje. In to sta sprednji dve kolesi, zadnji dve kolesi pa so naše čustvene reakcije in naš telesni odziv. In mi lahko šofiramo samo in premikamo samo kolo mišljenja in vedenja. Samo to, kar si mi mislimo in kar naredimo, naša dejanja. Pa še to težko. Še to težko. Še to ni vedno zelo preprosto. In seveda, to volan, naš volan upravlja naš smisel. To neke vrednote, neka prepričanja, tudi neki strahovi. In dejansko mi direktnega vpliva na čustva in na telo nimamo. Ga imamo samo preko tega, kaj mi razmišljamo in kaj mi storimo. In če bomo... Poglejmo, mislim, en zelo preprost primer. Zelo preprost primer. Dajmo si, recimo, da se jaz, tudi eksperimentalno, raziskovalno dokazano. Dejanje. Uležite se v posteljo za, ne vem, par dni ali pa kakšen teden, in začnite gledati, in si razmišljati, jožeš, kakšen revež sem jaz, vse bo narobe, vse je bed, konc sveta bo,
Jaz sem nesposoben, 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 a ne? To si malo ponavljajte in tole in še dejansko se tako obnašajte, a ne? Kaj mislite, kaj se bo, kakšna bo vaša čustvena reakcija, a ne? Na koncu dejansko boste recept za depresijo, a ne? Premlevanje svojih lastnih napak, ne, in preteklih zablod, ne, in nizka fizična aktivnost je sigurna pot v depresijo, ne, in telesni odziv, kaj bo, a ne, kortizol se izloča v kri, zniža se imunska odpornost, prej ali slej boste zboleli, a ne. A ne, ali pa, ne vem, če pogledaš recimo drugo plat, ne, recimo kakšno situacijo v službi, a ne, imaš recimo malo težko službo, kakšna zoprna sodelavka, ne, si misliš, o, mater, ta služba zoprna, težka, pa še uno babo bom mogel tamle gledati, ne, in tako zjutraj vstaneš in greš v službo, ne. Skratka, negativne misli, prideš v službo, ne, dejanje, namesto da bi prijazno sodelavko pozdravil, greš ne, zarenčiš in greš naprej, ne. Kaj mislite, kakšna bo čustvena reakcija, ne? In pri njej in pri tebi zelo, zelo negativna, ne, neka jezna, neka nevolja, a neko nerganje, a ne, in telesni odziv, ne, če boste tako dolg časa hodili v službe, a ne, bo začel srce ali pa želodec nagajati, a ne. Ali pa obratno, ne, lahko si misliš o tej isti sodelavki, ne, ker je čisto glih tako zoprna, kot je bila včeraj, a ne, si lahko misliš, okej, lej, sej, verjetno ima kakšne težave ali s domačimi ali sama s sabo, a ne, konec koncev, a ne, lej, saj sem lahko sočuten do nje, ne, saj sem lahko sočuten, saj res, saj se mi res malo smili, ne, saj res boga, ne, lej, in grem z nekim sočutjem zjutraj v službo, a ne, do te sodelavke, a ne, in namesto da zarenčim na njo, ji prinesem, ne vem, eno bajadero, ne, ali pa samo prijazno pokimam pa rečem živjo, kako si, grem naprej, ne glede na, poslušam jo ali pa grem, ne glede na to, kako ona reagira, tudi če je zelo zoprna, lej, to je njena stvar, ne, to je njena reakcija, jaz sem še zmeraj lahko sočuten do nje, a ne, ker nekdo, ki je zoprn do mene, sigurno to ni iz neke globoke notranje sreče in iz nekega življenjskega miru, a ne, ampak je verjetno iz neke notranje stiske, a ne. Torej, a ne, se odločim, da bom sočuten in se bom sočutno obnašal, ne. Kaj mislite, kakšna bo čustvena reakcija? Kakšna bo njena, ne vem, ne, ampak moja bo zagotovo mnogo bolj mirna kot v varianti ena, v prejšnji varianti, a ne. In telesni odziv, a ne, siguren, ne bom zaradi tega zbolel, a ne. Okej, evo. Da pa tale naš avtomobilček lahko vozimo naprej, pa rabimo neko energijo, a ne. In zdaj grem na malo naprej, ne, tole, če koga zanima, ne, tale knjiga, The Power of Full Engagement. Jim Lehrer pa Tony Schwartz, ne, The Power of Full Engagement. Mislim, da v slovenščini, da jo je tale Janez Hudovernik jo je izdal, poslovni atlet, ali nekako se tako imenuje tudi, ne, a ne, tam, to je nekako zelo, zelo dobra knjiga, ne, in tam govori o štirih virih energije, ne, telo, misli, čustva oziroma odnosi in duhovnost, ne. Poglejmo tole piramido, ne, zdaj, ni to zdaj neka hierarhija, ne, pač, jaz sem tole risal, se mi pač sem fajn zdelal, tako, ampak osnova je telo, ne, mi smo, kakorkoli, ne, smo materialna bitja, smo v nekem fizičnem telesu, a ne. In če hočemo, a ne, če hočemo imeti kontrolo, a ne, kontrolo nad tem avtomobilčkom, kontrolo, da bomo lahko šofirali levo ali desno in da bo ta avtomobilček sploh se pelal še naprej, a ne, mu moramo mi dati energijo, a ne. In zdaj ta energija, ne, ta prva je čisto fizično telesna, pač skrbim za neke potrebe svojega telesa, da mi dobro služi, a ne. In to seveda lahko skrbim tudi tukaj, a ne, tudi tukaj, ko sem v neki socialni distanci ali pa celo neki samoizolaciji, a ne. In bomo šli pol
še mal naprej in bomo pogledali tale krožnik zdravega uma, kaj lahko pojemo, ne, da bomo lahko ohranili zdrav um in tudi zdravo telo. Ne. Ta prvo rečemo, ta prva osnova iz te rečemo iz tega menija, tele prehranske, energetske piramide za naše delovanje je telo. Ne. Za telo moramo poskrbeti. Potem tudi za naš um. Ne. Skratka, moramo imeti neke izzive, se moramo učiti. Ne. Za naša čustva. Ne. Moramo videti svoja čustva, moramo videti čustva drugih, ne, in skrbeti za dobre odnose. In potem seveda tudi duhovni nivo. Ne. Mi smo, čeprav smo telesna bitja, mentalna bitja, odnosna bitja, a ne, smo tudi duhovna bitja. A ne. Morda bom še par besed tudi o tem. A ne. Skratka, da verjameš v nekaj, kar presega samo tukaj in zdaj, samo to moje materialno, fizično telo. Ne. Ok. In zdaj pogledamo tale krožnik zdravega uma. Ne. To je mal simbolično in to je, se nisem jaz mislil tega. A ne. To so avtorja za Daniel Siegel in David Rock. Ne. David Rock je avtor ne zelo dobre knjige Put your brain at work. Ne. In se tam nanaša mnogo bolj samo na delovanje možganov, ne. Osnova pa zelo velike pa tudi od tega doktora Daniela Siegla, ne. Daniel Siegel je en avtor, en znanstvenik, ki se zelo veliko ukvarja z našo, kako bi rekel, z našimi možgani, z odnosi in tako naprej, ne, in je kar nekaj knjig napisal. Mislim, da v slovenščini je Celostni razvoj otroških možgan. To je ena taka zelo preprosta knjiga za vzgojo manjših otrok. Zelo toplo priporočam Celostni razvoj otroških možganov. Potem je Vihar v glavi. To je ena knjiga, ki je bolj za najstnike. Za najstnike in njihove starše. No, to. In potem je tudi še ena knjiga v slovenščini šla, mislim, da je Vzgoja brez drame, ki pa napisal še z eno avtorico in tudi o vzgoji. Tukaj so samo, te knjige sem navedel samo bolj o vzgoji, ampak tole, ne, ta krožnik zdravega uma, ne, dejansko se nanaša na dieto, ne, dieto, ki nam omogoča, da ne samo, da imamo zdrav um, ampak da lahko dobro in konstruktivno funkcioniramo tudi v krizni situaciji. Ne, tudi v krizni situaciji. In tukaj sem jaz dodal zdravo hrano, ki jo te dva avtorja v osnovi nista imela, čeprav recimo pa duhovnost. Ne. Ker duhovnost je, Siegel pa Rock povezujeta s čuječnostjo, jaz sem v bistvu to ločil, ne, zdravo hrano sta pa tle v fizični aktivnosti imela. No, ampak, ok. In pejmo zdaj iz tegale, a ne, smamo, iz tegale krožnika zdravega uma, na menu, kaj dejansko na tem krožniku zdravega uma je. A ne. In tukaj, zdaj pogledati, ali lahko mi v tem času, ko delamo od doma, ali smo doma na čakanju, ali pišemo magisterij, tako kot sem tamle videl, ne, in smo eni anksiozni, eni prestrašeni, eni jemo, ne, eni malo več kadijo, no, jaz ne kadim, ne, kaj lahko tukaj naredimo v tej situaciji tukaj in zdaj, a ne. Ta prva stvar je telo, a ne. Dejansko telo je pač naš dom tukaj, ne, zdaj to je naš prvi dom, ne, in moramo zelo odgovorno pogledati, ne, da bomo tudi v tem času poskrbeli za svoje telo. Ne. Seveda, ta prva stvar je, da bomo poskrbeli za telo kako? Tako, da se ne bomo okužili. A ne. Navodil, kako se umivati, kako držati socialno razdaljo, kako nositi
stvari iz trgovine, tega je dejansko veliko, tako da tukaj se ne bom ponavljal, ampak nekako to je ta prva stvar, ne, tako preprečati okužbo. Ok, zdaj pa kako ohraniti telo na nekem optimalnem nivoju funkcioniranja, ko bo tudi naš imunski sistem nekako najbolj odporen. Ne. To prva stvar je ustrezno zdrava prehrana. Ne. Prehrana, skratka, ne preveč sladkari, ne preveč maščobe, ne. Ne preveč, sploh. Ustrezno količino spanja, a ne. Zadnjič sem dobil en, po Vibru mi je ena prijateljica poslala, a ne. Že šestkrat sem jedel, trikrat sem šel spat, pa je še zmeram danes, ne. Ne, tukaj je res nevarnost, ne, da bomo če bomo doma, ne, da bomo preveč jedli, da se bomo zaležali, a ne, spanje in počitek, a ne. To skratka tukaj je treba najti nek red, ne. Neko fizično aktivnost, ne. Ne, dejansko tudi ko smo tudi v tej situaciji treba poskrbeti za fizično aktivnost, a ne. Če ne morete jeti ven, a ne, če se le da, pojdite ven, ampak seveda spet na neko razdaljo, a ne, ne pa pojdite po štenga gor, pa naredite vsake toliko časa malo počepov. Midva z ženo vsako jutro telovadiva, a ne, imava nek ritual, a ne. In tukaj, ne, pridemo že na naslednji del. Oziroma pravzaprav, če bi lahko bi zdajle par besed povedal pravzaprav kako vse tole vkomponirati, a ne. Ena izmed stvari, ki se mi zdi zelo zelo pomembna, je, da si naredimo urnik. Urnik, a ne, kaj bom delal, ko bom doma, ko delam od doma, a ne. Ker to je, veste, to je neverjetno, a ne, koliko nekih nevarnosti preži doma, a ne, na nas, a ne, da bi nas otegnili od tistega, kar smo si zadali, da bomo naredili, a ne. A ne, dejansko, a ne, od Facebooka, YouTubea, a ne, televizije, nadaljevank, a ne, zdaj, ki lahko gledamo s časovnim zamikom vse, karkoli, ne, 100 programov in tako naprej, ne. A ne, je prav, da si naredimo nek urnik, a ne. Tisti, ki imate majhne otroke, ki hodijo še v šolo, a ne, in jim morate pomagati za šolo, imate urnik že kar dobro dosti določen, a ne. Recimo moje hčere, ki imajo že šoloobvezne otroke, a ne, pravijo, ena je rekla: "Jaz si nisem mislila, da je to toliko dela, a ne." Koliko mailov, koliko kaj morajo vse narediti, a ne. Skratka, poglejmo, kje imamo neko kontrolo in si naredimo urnik, kaj lahko v tem delu naredimo za telo, a ne, kaj lahko naredimo kot neko delovno obveznost, a ne. Pa naj bo to študij, naj bo to, tudi če ne študiramo, pa če smo doma na čakanju, je zdaj idealna prilika, res idealna prilika, da preberemo kakšno knjigo, da se naučimo kakšne nove spretnosti, da se naučimo novega jezika, a ne. Skratka, vendar to je treba dati v neko strukturo, ne. Jaz sem si prav rekel: "Okej, do takrat zajtrkujeva itd., a ne, potem pa greva telovadit, potem pa grem delat, a ne. Vsak dan grem delat, a ne. Neke stvari delam še, ker imam neke stvari še delam, ne. Za nazaj v bistvu podelujem, a ne. Neke stvari pa delam pro bono, a ne. Zastonj, vendar tudi to ohranja mojo mentalno, a ne, mojo umsko kondicijo, a ne. A ne, kot vidite, tele puščice, a ne, pomenijo, da so dejansko vsa ta področja med seboj prepletena, dejansko ne morem ločiti enega od drugega, a ne. A ne, tako telo, um, čustva in duhovno, vse na nek način je prepleteno, a ne. Ja, in pol tale, recimo, čustveni del, ali pa mentalni del, čustveni del, odnosni del, a ne,
In čas, ko se igramo, ko se zabavamo, ko se povezujemo z drugimi, z nam pomembnimi ljudmi, ne, čas tistimi, ki smo bili osebno, ostalimi pa preko Skypa, ne, mi smo včeraj že naredili 6 prijateljev nas je bilo in smo šli na Zoom in smo imeli čaj, smo pili po Zoomu, ne, oziroma po Vibru, no, mislim, da smo imeli po Vibru, na Zoom smo imeli pa eno drugo srečo. Ne, skratka, ne, na nek način je treba se to, te pomembne povezave ohraniti, ne, pomembne povezave do drugih ljudi in tudi pomembne povezave do tistih, rečemo, notranjih vsebin. Ne. In tudi pogledati samega sebe, a ne, kaj se z mano dogaja, a ne, neko čuječa notranjo pozornost, rečemo temu, čas v tišini, a ne, čas v tišini, ki ga lahko povežeš, in to je tudi nekako malo povezano z duhovnostjo, a ne, ki ga lahko povežeš na to, da gledaš čist samega sebe, svoje telo, svoje telesne reakcije, svoje misli, svoja čustva, kje te odnaša, kaj si naredil, da pregledaš en tak pregled dneva, kaj si naredil s svojim dnevom, ali pa kaj boš naredil s svojim dnevom, in da se povežeš tudi s tistim, kar je tebi zares pomembno, ne? Da se povežeš s svojim Bogom, pač tisti, ki verjamete v Boga ali pa verjamemo v Boga, ne? Ali pa ne bo to ljubezen, energija, karkoli pač, a ne? Ne, da se zavedamo, da smo del ene širše stvarnosti, ne, da nismo samo neki čist osamljeni otoki, ne, ampak da smo del ene širše človeške skupine, ne, družine pravzaprav, ne, in da nismo ločeni, ne, nismo ločeni, noben človek ni otok, ne, ne, in to, ne, skratka, da si daš vsak dan te jedine, narekovajo, na meni, nam da moč, nam omogoča, ne, da dejansko bomo tole krizo na nek način lažje prebrodili, a ne. No in zdaj, ne, tlele imam eno mal naloge za vas, ne. Kaj lahko spremenim, ne. Kaj lahko spremenim na telesnem nivoju, kaj lahko spremenim na nekem miselnem nivoju, na čustvenem ali pa na duhovnem nivoju. A ne? Tako da, dajte malo razmisliti, ne, a ne? Pa dajmo zdaj, no, dajmo, ma, kdo kakšno idejo, kaj bi lahko v tem času, a ne, naredil, da bi imel več energije ali na telesu, ali na nekem miselnem nivoju, a ne? Da bo, ne vem, izpopolnil neko novo spretnost, ali čustvenem nivoju, ne vem, da bo, ali pa da morda lahko se, ne vem, vzpostavil spet odnos, kakšen pomemben odnos, a ne, hvaležnost, ne, ja, kaj je še kakšna taka, kaj bi še kdo naredil? Ima kdo še kakšno idejo, kaj bi lahko naredil? Ja, fizično aktiven, bom začel telovaditi. No, ja, telo da prvo rezultate, a ne? Telo da prvo rezultate, a ne? In fizična aktivnost je najbolj, ko bi rekel, hvaležen področje, zato ker se najhitreje pozna, a ne. Okej. No in zdaj gremo še na kratko, potem bomo počasi zaključili, a ne. Mi se seveda imamo pa kar nekaj teh, ko bi rekel, nevarnosti, ki nas čakajo, ne. In te nevarnosti, pa ti saboterji, ne, so, kje največ saboterjev, ne. Največ saboterjev tle noter, ne, tle v nas, ne, pač nekje, ne vem, kje so točno locirani ti saboterji, ne. In ki govori, brez veze, se to ne bo, se to pa ti ne bo ratalo, se bo računalniško bolj opismenil, ne.
Ja, vse to ne bo rata, vse to nisi sposoben, in tako naprej. Glejte, dejansko je več resnice. In res je, da so omejitve. Res je, da pač noben od nas ni vse mogočen in nima vseh kapacitet, ampak obstajajo viri in obstajajo omejitve. In pogledati moramo, ozreti se moramo na vire. Tista resnica, ki je pozitivna, vire in ne pa na tiste, ki so omejitve. Ker pogledajte, se spomnite tega, to je Darko Đujić, Đurić, to je zadnja slika z Facebooka, zdaj se je mečken ojačal, ampak še zmeraj trenira, je pa, da ima saboterjev kar nekaj. No, tale možakar se je zagotovo, a je bil kdaj v krizni situaciji? Verjemite, da veliko večkrat, kot vi ali pa jaz. Ampak on se je pač preprosto ozrl na svoje vire. Morda bomo v kakšnem od naslednjih naših srečanj se ga bomo še spomnili, ker bomo pogledali, kaj naredi, da se bomo ozrli na vire. Ok, zdaj bomo počasi zaključili in bom v bistvu ostanemo pri hvaležnosti. Hvaležnost je ena izmed najbolj znanstveno raziskanih intervencij, ki preverjeno izboljša dobro počutje in nas potegne lahko ven iz marsikatere krize. In dejansko, če začnemo pogledati sploh, če začnemo ceniti vse, kar je že dobrega v življenju bilo, to preverjeno vpliva na večji občutek sreče. In tudi preverjeno, ko se nekaj, če smo hvaležni za dobre stvari v življenju, ko se nekaj dobrega zgodi, dejansko prej opazimo. In potem se te stvari začnejo res dogajati. O tem bi lahko še malo več govoril, ampak ne bom, me pol zanese, tako da ne bom. In obratno, če nergaš, opaziš hitro slabo, in potem se ti zares začnejo slabe stvari dogajati. To vidim z mnogimi ljudmi, ki jih srečujem tudi na mediacijah. No, in zdaj bom dal domačo nalogo, pa si izberte nekaj, eno od teh treh stvari. Dajmo si zvečer pogledati tri stvari, za katere sem danes hvaležen. Lahko jih to poveste sebi, lahko jih to poveste možu, ženi, otroku, očetu, mami. Ali pa si celo lahko napišete dnevnik hvaležnosti. Dokaz, ta dnevnik hvaležnosti je potem dokaz, da imaš dobro življenje. Nek opomnik, ko te začne vleči dol, da pogledaš in rečeš, poglej, poglej, saj tole je pa vse nekaj dobrega, pa bilo v mojem življenju. In lahko napišeš pismo, pismo hvaležnosti kakšnemu človeku, ki ti je v življenju kaj dobrega naredil. To so tri preverjene intervencije in raziskovalno in terapevtsko preverjene intervencije, ki zagotovo delujejo. Ok, tako, skratka, zdaj bomo počasi zaključili. In naslednjič bomo pa govorili o optimizmu. Tukaj je moj mail, moja spletna stran. Na tej spletni strani bo tudi ta webinar objavljen, poleg seveda na mojeznanje.si, kjer imate ogromno tega, kar sem jaz govoril še od mnogih drugih avtorjev. Spodbujam vas, pejte še pogledati tudi to. Tukaj je tudi moj mail, če koga kaj direktno zanima. No, na prejšnjem sem dal to mail, v bistvu sem dal ta mail že zadnjič, ker jaz zbiram filme z področja pogajanj, reševanja konfliktov in lahko, če kdo želi, mi lahko pošle tudi ta mail, pa mu bom poslal, mu lahko pošle svoj mail, pa mu bom poslal seznam filmov z področja reševanja konfliktov in z področja pogajanj. Tako. Hvala lepa in zelo vas spodbujam, da z namenom, da vas kriza ne bo potegnila preveč dol, oziroma, da bomo ostali in se trezno odločali v tej krizni situaciji, da naredite vsaj eno vajo iz hvaležnosti. Hvala lepa.